Je ob vladnem obisku Savinjsko-Šaleške doline v Velenju domačinom zagotovil, da med pravičnim prehodom s premogovnika na trajnostne vire energije ob načrtovanem zapiranju še zadnjega slovenskega premogovnika ne bodo sami. Odprtih vprašanj je veliko tudi glede tega, kdaj bo zaprt premogovnik. Popoldne si bo sodelavci ogledal še šoštanjsko termoelektrarno in velenjski premogovnik, dan pa se bo končal z javno tribuno o pravičnem prehodu v Šoštanju. Srečanje je bilo po izjavah in izrazih na obrazih sodeč konstruktivno, a prestrukturiranje Knapovske doline bo trd zalogaj. Obljuba ministra pa velja. Ljudje v Šaleški regiji ob tem ne bodo ostali sami, ampak bodo imeli pomoč države. Osnutek strategije za izstop iz premoga je pripravljena, vsebuje letnico zaprtja premogovnika 2033. Če bo termodivizija do takrat sploh preživela, opozarja minister, lokalna skupnost vztraja, to je prehitro. Vi veste, da so obeti za naslednje leto 100 milijonov evrov negativnega kapitala, poslovanje v lanskem letu 250 milijonov evrov izgube in težko takšen, če država ne bo na kakšen koli način pomagala, bo naslednjem letu pristal stečaj. Je premalo zavestno privezanih na delovna mesta, strategija opredeljuje do leta 2030 zgolj 500 novih delovnih mest, mi pa vemo, da potrebujemo vsaj nekje okoli 5000. Kako zagotoviti dolini ogrevanje? Idej je nekaj, težbi sosežiga v biomaso. Ta kombinacija je zagotovo ena izmed uspešnejših, predvsem obnovljivi vir, desna biomasa, ki jo je v okoliških gozdovih zagotovo dovolj. Mislim, da ima župan oziroma mestna občina Velenje kar smele načrte, tudi ne nazadnje v kombinaciji z sosežigom komunalnega blata. Stališče mestne občine Velenje je kot ustanovitelja komunalnega podjetja, da v prihodnosti nismo več odvisni od energetskih družb, kar se tiče pridobivanja toplotnih virov. Lahko tvorimo neko partnerstvo, ampak glavno besedo pri tem mora imeti javno komunalno podjetje. Velenjčani še ta mesec začenjajo s projektom hranilnikov toplote in obnovljivimi viri energije. Gre za interes geotermalne energije na območju Topolšice, pa tudi monosežig komunalnega blata. Sestanek je prinesel tudi nekaj dobrih novic, prenovo železniške proge Celje-Velenje, kolesarko do Hude Luknje in pospešeno gradnjo 3. razvojne osi. Slovenski